Leta, stari zvonci, se jih oklepajo kot nezaceljene rane in zvonkljajo melodijo suženstva, ki ga prinese modernost. Gajbe piva, steklenice vode, sončni grelci, kitajske ploščice, pločevinke, vreče riža in jodirana sol z nepalskih planot. Metulji s terasnih poljih poznajo po imenu. Pojoči potoki bučijo o njihovih zasoplih usponih. Pozorne in prekaljene plezajo in tovorijo sanje uglajenih pavov, pamflete o skrivnih verskih vojnah, umazanijo ekologove sterilne sperme, celotno kuhinjo za zabavo v baznem taboru, propadle razvojne načrte nepoštenih donatorjev, hrepenenje čudaških vizij zahoda po instantnem očiščenju. Kamnite stopnice gora so ugravirane v njihove drugirane možgane kot črte spodletele ljubezni, spraskane v zgodovinske skale izvirov. Zvezdno nebo dremajočih dolin pozna bolečino njihovega skrivnega znoja. Sončni dnevi ob kristalnih rekah okušajo njihove krvaveče oči. Thank you.